No, lepo pozdrav vsem. Jaz bom danes govoril o izumiranju vrst, torej izumrlih vrstah, ki je neka dokaj kontroverzna tema za raziskovalca, predvsem zato, ker bi si pravzaprav želel, da vse to, kar bom danes povedal, ne bi bilo res. In da bi se v mnogo čem motil, vendar je žal tako, da je znanost pokazala, da je večina teh stvari res, da se človeštvo sooča z krizo biodiverzitete, ki je problem predvsem zato, ker je biodiverziteta in ekosistemi so pravzaprav tisti, s katerimi, v katerih smo se tudi mi ljudje kot vrsta razvili, in z izginjanjem te biodiverzitete se izginja tudi naš ekosistem. Seveda s propadanjem biodiverzitete se nam dogajajo tudi takšne stvari, s katerimi smo soočeni danes, kot je tudi epidemija COVID-19, ki je ravno tako povezana tudi s propadanjem biodiverzitete. No, za začetek bi pa rad, da bi si skupaj ogledali en kratek video, ki je bil posnet v Severni Ameriki leta 1935. No, to je bila slonokoščena žolna, ki jo je agencija Reuters je objavila ravno konec prejšnjega meseca, da je v potrditvi seznama, novega seznama zavarovanih vrst ameriška vlada to vrsto razglasila za globalno izumrlo. Ti seznami so izjemnega pomena tako za strokovnjake kot za politiko, ker gre za, torej rdeči seznami, gre za osnovno orodje pri spopadanju z biodiverzitetno krizo, in vlade po svetu večinoma te sezname obnavljajo vsakih 5 let. No, naš slovenski rdeči seznam ni bil obnovljen že 30 let, kar pa seveda ne pomeni, da pri nas vrste ne izumirajo. Večina globalno izumrlih vrst, no, večina, ampak globalno izumrle vrste danes lahko opazujemo in proučujemo samo še v prirodoslovnih muzejih, kolikor so jih uspeli ohraniti. Tukajle prikazujem en manjši nabor izumrlih vrst, globalno izumrlih vrst vseh koncev sveta, ki so izumrle v zadnjih 100 letih. Gre večinoma v tem primeru za karizmatične vrste. No, vsaka vrsta je tako vpeta, izumre po določenem času, to je sicer povsem naraven proces, je nekako vpeta v nek mrtvaški ples evolucije, kakor je dobro karakteriziran v tele freski v cerkvi v Hrastovljah. No, v isti cerkvi pa je tudi neka zanimiva upodobitev. Tule vidimo na sredini ptico med dvema lovcema. No, in to ptico so strokovnjaki identificirali za klavžarja, to je ibis, ki je izumrl v Evropi okoli leta 1500. Tudi pri nas, pravzaprav so bile pri nas in v Istri zadnje evropske populacije te vrste. Danes se je ta vrsta v manjši populaciji ohranila samo še v neki koloniji v Maroku, v Evropi pa je več ni. No, klavžarju so se pridružile na Slovenskem še mnoge druge vrste, ki so izumrle. Tukaj je samo en tak jagodni izbor. Vendar pa večina teh vrst, oziroma nobena od teh vrst ni izumrla globalno. Vse to so vrste, ki so na slovenskem ozemlju izumrle lokalno,
ampak globalno izumrte je pravzaprav seštevek lokalnih izumrti. Značilnost populacije, da imajo tako imenovano metapopulacijsko strukturo. Kaj to pomeni? S tem si bomo lažje predstavljali, kako proces izumiranja pravzaprav poteka. Vsaka populacija vrste je razdeljena na različne lokalne populacije, lahko jim pravimo tudi subpopulacije, no, katerih obstoj je odvisen od demografskih procesov, zlasti rodnosti in smrtnosti. No, krogci, zeleni krogci ponazarjajo tako imenovane donorske populacije, kjer je rodnost višja od smrtnosti, zato te populacije proizvajajo višek osebkov, ki se lahko odselijo potem v druge populacije, napajajo torej druge populacije. No, te rdeči krogci pa so tako imenovane ponorne populacije, kjer je smrtnost višja od rodnosti, same se težko obnavljajo, vendar se obnavljajo z priseljevanjem osebkov iz teh predvsem donorskih populacij. Če pride do poslabševanja stanja v okolju, se del donorskih populacij spremeni v ponorne populacije. Posledica tega je tudi manjši pretok osebkov, zato zlasti nekatere robne populacije lahko tudi izumrejo. Če se ta trend nadaljuje, postaja vedno več donorskih populacij, ponornih populacij in v končni fazi imamo samo še ponorne populacije, ki se ne morejo več dovolj zanesljivo obnavljati, ker je smrtnost pač prevelika, priseljevanje osebkov pa ni, zato se počasi zmanjšujejo in tukaj že teče proces izumiranja z lokalnimi izumrti, dokaj ne ostane ena sama populacija, ki prav tako se zmanjšuje in na koncu izumre. Z zadnjim lokalnim izumrtjem izumre vrsta tudi globalno. Ljudje zelo radi poslušamo različne zgodbe, predvsem zato, ker se pri njih veliko naučimo, zato bi rad z vami delil tole zgodbo o golobu selcu, ki je izjemno dobro dokumentirana. To je bila ptica, ki je živela v Severni Ameriki. Značilno zanjo je bilo, da jih je bilo ogromno, ne, zelo veliko in to pomeni 3 do 5 milijard ptic je bila ocenjena populacija te ptice, kar je pomenilo v tistih časih nekje 25-40% vseh ptic v Severni Ameriki. No, jeseni leta 1813 je znani ameriški ornitolog John James Audubon v eni sami jati naštel prek milijardo teh ptic. No, čez natanko 100 let, torej jeseni 1913, je bila na svetu samo še en primerek, živ primerek te vrste, to je bila samica z imenom Marta v živalskem vrtu Cincinnati, ki je v naslednjem letu, torej leta 1914, poginila kot zadnja svoje vrste. Kako je torej mogoče, da se je neka tako množična vrsta izumrla v zgolj 100 letih. Poglejmo, kaj se je pravzaprav zgodilo. Te neznansko velike jate so bile za prebivalce izziv, na nje so se spravili z nekontroliranim lovom, na jate so streljali celo s topovi, poleg tega so še uničevali habitat in to sta dva dejavnika, ki sta danes ključna pri izumrtju velikega dela ptic. No, že leta 1850 so v Ameriki prepoznali, da populacija goloba selca upada, zato so leta 1857 senatu v Ohaju podal predlog za zavarovanje vrste, ki pa je ta predlog zavrnil z naslednjo utemeljitvijo, citiram, golob selec ne potrebuje zaščite. Dovolj je ploden, na severu ima na voljo dovolj gozdov za razmnoževanje. Lahko potuje več 100 kilometrov, da najde hrano, je danes tukaj in jutri drugje. Nič ga ne more iztrebiti, saj ima vsako leto nešteto potomcev. No, podobne utemeljitve
podobnih utemeljitev smo seveda deležni še danes, zato je mogoče to dobra učna ura tudi za današnje delovanje. No, kako se je pri Golobu nadaljevalo? Seveda neomejen lov se je nadaljeval in leta 1996 je bila odstreljena zadnja večja jata, to je bilo 250 tisoč golobov v eni jati. No, ampak leta 1897 so končno zakonsko prepovedali lov na goloba selca, vendar je bi to že prepozno, populacija je izgubila vse donorske populacije in je z neznansko hitrostjo drvela proti izumrtju. No, in leta 1907 so bili opaženi zadnji živi primerki v naravi, leta 1914 pa je, kot že omenjeno, poginil tudi zadnji golob selec v ujetništvu, s čimer je vrsta postala globalno izumrla. No, izumiranje ptic je seveda naravni proces, kakor je pri vseh živih organizmih, torej to ni nič tragičnega. Problem je hitrost izumiranja. Glede na fosilne najdbe ptic so pri pticah ocenili, da je nek evolucijsko normalna hitrost izumiranja ena vrsta na 83 let. No, v letu 1600 pa beležimo precej večje izumiranje ptic, kar je nam daje neko hitrost ena vrsta na 3 do 4 leta, kar je bistveno več kot poprej, kar pomeni, da stopamo v novo obdobje množičnega izumiranja vrst, ki mu pravimo biodiverzitetna kriza, je že šesto v zemeljski zgodovini, to izumrtje pa poganjamo ljudje. Vendar se zdaj usprašujemo, ali je to res zelo, saj iz stališča bližnje zgodovine, novodoben pojav pravzaprav. Ne, poglejmo si tak primer na tako imenovani megafauni. Megafauna so vsi organizmi, katerih telesna masa presega 44 kilogramov. To vključuje tudi nas ljudi. No, in ta megafauna, ki je na v kopenskih ekosistemih sestavljena pretežno iz sesalcev, je pred 40 tisoč leti, to je obdobje začetka širjenja modernega človeka, torej homo sapiens kot vrste po planetu, no in če bi živeli pred 40 tisoč leti, bi v Sloveniji lahko videli takle safari, kot ga lahko danes vidimo še samo še na zavarovanih območjih Afrike. No, z pojavom modernega človeka se je začelo število megafaune močno krčiti. No in pred 8 tisoč leti je bilo te faune le še toliko, nekje v srednjem veku le še toliko in danes je ostal le skromen del. Nekatere vrste, kot so recimo jelen, divji prašič, so v zgodovini celo izumrle in potem so se rekolonizirale ali po naravni poti ali smo jih naselili ljudje. Kaže nam pa, kako močan vpliv je imel človek kot vrsta že v preteklosti. Naj opozorim, da so bili vsi kontinenti na svetu bogati s to mega fauno in da se je to izumiranje zgodilo povsod. Razlike so le v tem, da se ni dogajalo istočasno, vendar so po analizi ugotovili, da vsa ta izumiranja megafaune sovpadajo z pojavom modernega človeka. Zato je recimo megafauna v Ameriki prišla na vrsto med zadnjimi, ker je pač človek tam prišel najkasneje. Temu opravijo tudi tako imenovani blitzkrieg ali overkill hypothesis, torej hipoteza prelova, ki je ne le iztrebila te vrste, vendar je popolnoma spremenila tudi ekosisteme.
Večina študij o izumiranju je bila narejenih na vrtenčarjih, zlasti na sesalcih in pticah, predvsem zato, ker so te dve skupini najbolj prepoznavni in najbolj preučeni. Še hujše pravzaprav razmere pa so pri žuželkah, ki se jih ljudje, tudi raziskovalci, manj zavedamo, imamo manj zanesljivih podatkov. Kljub temu so v Evropi izračunali, da je v zadnjih 70 letih številčno žuželk upadla za 47%. Na svetu pa v trenutnem trendu pričakujejo izumrtje kar 40% vrst žuželk v naslednjih desetletjih, če se bodo trendi ohranjali, celo povečevali. Med najbolj prizadetimi skupinami žuželk so vodne žuželke, potem kožekrilci, iz katerih izhaja večji del opraševalcev, metulji in pa hrošči. No, kako je pa v Sloveniji, ne boste verjeli, tudi v Sloveniji, čeprav jo imamo za vrh Evrope, vrste izumirajo hitrostjo, ki je primerljiva ostalemu svetu. Najbolj tukaj je nekaj analiz bolje proučenih skupin, najbolj so prizadeti hrošči in pa kožekrilci, skoraj 20% vrst smo v Sloveniji že izgubili. Vendar, da ne bom končal svojega predavanja preveč pesimistično, naj navedem še nekaj upanja. Na začetku sem govoril, da se raziskovalci tudi zmotimo včasih pri izumrlih vrstah, je ta zmotljivost več kot dobrodošla in tako smo včasih soočeni z ponovnimi odkritji, čeprav to že imeji tako imenovano kriptoznanost, kriptozoologijo, vendar se včasih tudi posreči. En primer je vodni hrošč ovratniški plavač, ki je med drugim tudi Natura 2000 vrsta, ki je pri nas domnevno izumrl leta 1937, vendar je bil ponovno odkrit leta 2011 v mrtvicah reke Mure. Tam je izjemno, populacija je izjemno majhna, izjemno redka, vendar nam daje neko upanje, obenem pa tudi odgovornost, saj gre za dosedaj najredkejšo, najbolj ogroženo vrsto hrošča v Sloveniji, ki dejansko pred izumrtjem in zato je aktivno varstvo pomembno takoj zdaj in danes, če ga želimo še ohraniti. No, druge vrste upanja so različne te introdukcije, ki smo jih bili deležni tudi v Sloveniji, torej lokalno izumrlih vrst. Zelo redko se pa tudi zgodi, da nekatere izumrle vrste, lokalno izumrle, rekolonizirajo območja, kjer so nekdaj živele same od sebe, vendar te primeri so izjemno redki. Več o reševanju problema izumrlih vrst bomo pa govorili jutri na okrogli mizi o izumiranju vrst, ki jo vodiva skupaj s profesor dr. Matjažem Kuntnerjem, kjer bomo o tem razpravljali z uglednimi tujimi in domačimi strokovnjaki, zato poljubno vabljeni. Hvala lepa za pozornost.